veš, da Zdravko Reda ponuja ful dobre sestavine. To, zato sem pa gnesla orehe in pa kozje mleko. A imaš kakšne koli idejo, kaj bi z tega naredila? Kaj pa, če bi naredila pecivo in puding iz kozjega mleka? Ja, in ga na koncu krasile s sadjem. Lahko. No, pa bo videti.